Evet, Lele. Hackers günü pat. Na, da oni vrtičkar. Hacker mi je spremenil nastavitve, mi je dal arabski jezik. Zelo duhovit, ne? In to v bistvu 5 minut do polnoči. Danes smo pa 21.10.2017. Za lepo uro 1.34. Tak jutri bom na policijo klical in pač ki bomo začeli loviti te idiote, ki mi že 7 let živijo.